vse skupaj brez veze. Vem za place, ker zihar še niste bili. Ja, kje pa je to? Slapovi, tolmuni, pa votline. Ne bo vam žal, to je točno to, kar rabite. A se boste mečkala? Aha. Pa daj tih bota, no. Ej, mirkajte, kje hočete. Koprive so tam, kače tudi. Smo vsak vikend prišli sem. Kuda bi bila. Malce si te res zihar, da veš, kje smo. Ma ja, no. Ja, meni se pa zdi, da ne. Pa ne more kar s puško vaditi naokol. Pa kam mi gremo? Kam? Kam? Po gozdu šeta psihič! In jaz ne grem nikamor več, kaj pa sam še tam! Kje je Oto? Oto! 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 A še deloč? Na drug stran unga hriba, prot zahodu. Krogu si nas vodu, kreteno, krogu si nas vodu! Sred gozda v neki votlini! Mojemu fatru se bo snel! Če bi šli že takoj po tisti poti, ko smo tudi prišli! Ja, zakaj pa niste šli? Ti si ti rekel, da poznaš bližanstvo! Tole vzemte. Za srečo. Pa je pa zginila skeletovanec. Njega so pa nekam zaprli. Kako nekam? V zapor misliš? Ne, v umobolnico. Ej, gremo do vasi. Kaj je z vami? Jaz ne grem tja, tam je on! Pa kdo sploh je on? Pa kva je to? Ubil nas bo! Vse nas bo pobil! Mort! Mort, počaj! Ne si igra z nami! Kdo že vas čas zasleduje? Pa kdo? Kapum grob. Pa se si rekel, da so ga zaprl. Grob je bil pa svež. Tam je!